kaj je, Matjaž, kaj trobeš, kaj pritiskaš, celice, ti nam reši pomagati, mi smo že z eni fertik pripravili pa spakirali. Lep pozdrav od Kosjevih. Evo, naš vlog številka ena, premiera. In že takoj gremo stran, odpravljamo se na dopust. Dopust je tisti najlepši čas v letu, ko ga najbolj čakamo, da se končno malo sprostimo. Vsaj v mislih je tako, ne? Ko pa pride dejansko do tega, pa je veliko krat še dosti bolj stresa kot čisto navadnem življenju. Že samo pakiranje na dopust zna biti zelo, zelo stresno. Predstavljajte si, zmenimo se ob 10, da gremo, jaz ob 10 se sedem, žene ni, otrok ni, vsi se še rihtajo, vsi so še na pol oblečeni. Matjaž, kaj mi lahko malo pomagaš, prosim? Čas dopustov je najlepši čas v letu, takrat se lahko družina zbliža. Ampak ponavadi pride do težave, da se skregaš kot že dolgo ne in to na sami poti na dopust. Ja, zakaj pa se skregamo na poti na dopust? Zato, ker mogoče vzamemo zraven nepotrebne obleke, nepotrebne čevlje, ne vem koliko hrane, pa spimo v hotelu, pa jemljamo zraven hrano. Kaj? Aha, to je tisto, da zakaj bi sploh jemali hrano zraven pa obleke, če pa lahko vzamemo dva platoja piva? Dobro, pustimo zdaj to. V glavnem, res, na dopustu se ima družina lahko najlepše, ampak treba se torej na to pripraviti. Ne smemo se jeziti, ne smemo biti preveč skipljivi, saj ne gremo v službo, saj ne gremo na ne vem kakšno delo, ampak se gremo imeti fajn. Tako da ni pomembno, če malo zamudimo, ne? Tudi če se zmenimo ob 10, ni pomembno od zdaj naprej ne bo. Okay. Dopust je čas, ko smo sproščeni, nismo vezani na čas, tako, nismo vezani tako, na nič. Tako. Predstavljajte si brezskrbno ležanje, uživanje, no dobro, tega zdaj, ko imamo otroke, praktično ni, tako da res, da pridemo iz dopusta še bolj... Utrujeni, kot gremo na dopust. Ampak gre se za tiste naše skupne trenutke, za trenutke, ki bodo potem ostali v spominu, da bomo se potem še celo leto z otroci spominjali, kak je bilo fajn tam, kak je bilo fajn na tistem toboganu, kak je bilo fajn, ko smo... tam noreli, ko smo jedli pico, kak je bilo fajn, ko je ata padel pa si zvil nogo, lanski dopust, kak je bilo fajn, ko se ata zastrupil s hrano. Predlanski dopust. Ja, tako da... Ostajajo spomini in to je najbolj pomembno. To je najbolj pomembno. Torej, želimo tudi vam vsem, vsi, ki se odpravljate na dopust, da greste čim bolj umirjeni, čim manj stresa, ni pomembno, če kaj pozabite doma, ni pomembno, koliko časa boste vzeli zraven, ni pomembno, če malo zamudite. Ampak vzamete si čas zase in za stvarjanje spominov. Tako, midva sva si izračunala, vsaki dan dopusta, po 10 uri, ko še zadnji otrok zaspi, imava potem kakšnih 20 minut za sebe, predko še midva gremo spati, ker sva preveč utrujena, tak da, če bomo 6 dni na dopustu, je to 20 minut po 6x, je to 2 uri dopusta bova imela tudi midva, tako da starši, vredno se potrudite. Lepo bodite, lepo se imejte, uživajte na dopustu in spodaj podelite vaše anekdote, spomine in tudi kako se vi pripravljate na dopust. In če imate doma kakšnega takšnega, ki pri pakiranju gleda na uro in trobi. Ali pa če imate kakšnega takšnega, ki bi rabil zraven še en kamion, da bi lahko dobro, vse svoje oma... Zaključma zdaj. Tako, dobro. Dio, adio. Dio. Evo, konec, zapak, gremo, zapak, resno, zadnica. Evo, kak imamo nagužvanje avto? Tak imamo punega, ki ne vem, če bi še bi zobno ščetko naprej doble. Kaj pa ti? Se to malo vodno pištolo, daj to noč. Kjero malo vodno pištolo, daj? Daj. Evo!